Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, oddaje Klepetalnica, lep in prisrčen pozdrav tudi z našim današnjim sogovornikom, to je dr. Matej Mertik, sicer izredni profesor na Alma Mater Evropeja v Mariboru, gre za univerzo, seveda v sklopu univerze, seveda tudi ne, Matej. Govora bo o zelo zanimivi temi, predvsem tisti mlajši bodo zelo radi prisluhnili, včasih nam takole pravijo, pa za mlade nimate kaj posebnega, ne? Na naši televiziji imamo. Ne? Gre za umetno inteligenco, pravzaprav gre za vašo knjigo, Pot na svobodo, in gre pravzaprav za stvari, ki se z njimi srečujemo vsak dan potom računalnika, pa mislim, da je to samo umevno, ne? Ampak še zdaleč ni. Lep pozdrav. Ja, tako, lep pozdrav, hvala lepa najprej za povabilo. Torej, res je, kot ste omenili, Pot na svobodo je ta zadnja moja pravzaprav znanstvena monografija, ki govori o fenomenu odprte kode. Saj ta odprta koda je pa nekaj, kar je pravzaprav zanetlo to revolucijo svetovnega spleta, ki ga danes tako samoumevno vsi uporabljamo, na katerem tudi sami mi na tej naši visokošolske ustanovi Alma Mater izobražujemo več študijskih programov. No in ta splet v bistvu ne bi nastal, če ne bi bilo tega odprtokodnega gibanja, gibanja, ki se je prizadevalo, da pač programerji morajo imeti dostop do programske izvorne kode, kar se pa je pravzaprav z kapitalizmom in s tem potem pri razvoju računalništva spreminjalo. Moramo namreč vedeti, da pred 50-imi, 60-imi, 70-imi leti, ko so računalniki bili še veliki mainframe, ko še je IBM v bistvu pravzaprav začel svojo pot, ko še ni bilo osebnega računalnika, so pač računalniki bili neke znanstvene naprave bolj kot main, velike kot ta studio, oziroma potem s časom tudi manjše in seveda ni bilo nobenih patentnih zaščit. Na tem so se še učili in delili so programsko kodo in tako se so stvari razvijale. Seveda za interesi lastninske pravice in podobnega so se pa začele potem predvsem z pojavom osebnega računalnika pojavljati tile drugi interesi, zaščit, kjer pa je pomenilo to, da pravzaprav zdaj naenkrat več nimamo teh pravic, da lahko kodo kopiramo, da jo lahko spreminjamo in smo zato morali kupiti licenco. In od tot zrasajo ti giganti, pravzaprav Microsoft je bil prvi tak, ki je pravzaprav postavil ali pa globaliziral na nek način z informacijskimi tehnologijami planet, s tem Microsoft Windowsom in s temi seveda patentnimi zaščitami. Medtem pa je v obrobju ostal Richard Stallman pa prizadevanje za odprto kodo in neke vrste alternativna scena, lahko temu danes tako rečemo, z Linux operacijskim sistemom. Linux je izšel iz tega Unixa, ki je bil v bistvu prvi operacijski sistem med prvimi na teh velikih računalnikih takrat ob začetku tega razvoja. No in Unix je potem iz tega je Richard Stallman izstopil in potem sam ustanovil ta GNU programsko kodo na podlagi Unixa, ki pa ni imela patentne zaščite in je bila glih obratna. Ne, on je rekel copyright, on pa je rekel, mi imamo pa copyleft licence, ne? Se pravi, dovoljeno je kopiranje, dovoljeno je spreminjanje, na tak način potem ljudje sodelujejo. No, kar je še potem bilo zanimivega, je bilo pa to, da pa imamo majka operacijski sistem. On je v tem GNU-jem v tistih zgodnjih začetkih programske opreme naredil urejevalnike in podobne neke programske pakete, vendar pa imamo majka operacijski sistem, jedro operacijskega sistema, no tega pa je leta 1991 na Helsinški univerzi Linus Torvalds za diplomsko delo pravzaprav naredil okrog sebe skupnost, začel to jedro širiti, to je tudi temeljilo na Unixu in ponamaga je Linux. In tako se začne Linux leta 1991 spenjati in potem pridemo vse tako daleč, še hitro čas zavrtimo do današnjih distribucij, kjer so pa že malo bolj znane distribucije, danes večinoma programske opreme poteka, razvoja poteka na operacijskih sistemih Linux, večina spletnih strežnikov v spletu deluje na operacijskih sistemih Linux. Je pa seveda potem več teh Linux distribucij, nekatere so potem tudi postale komercialne, imajo za to podporo, ampak nikoli ne plačamo pri teh distribucijah lastnine, ampak plačamo storitev za njo. In to je bistvena razlika. Nepodobno kot pri avtomobilih, če bi kupili avtomobil, pa bi bil avtomobil zaklenjen,
in potem bi lahko samo ena znamka tisti avtomobil popravljala, ne? Potem bi bili, imeli tako imenovano zaprto kodo, pri odprt kodi je pa to, da v bistvu lahko avtomobil tudi, če nisem pri istem serviserju ali pa če ta recimo neha delovati, peljem drugam, kaj ti lahko odpre pokrov avtomobila, vidi, če se avtomobil sestavlja in mi ga lahko tudi popravi. Matej, rekli ste 60-70 let nazaj, da ne govorim še, ko sam študiral, so bile to velike omare. Zdi se mi, da ta zadeva je en taki drugi menik v zgodovini človeštva. Prva tista, da smo se naučili brati, pisati, pa tiskarne recimo, ne? Da so išle knjige, ne? S tem se je začela širiti neka znanost, neki ljudje so lahko zapisali, predali naprej, zdaj pa ta zadeva. No, ne bom spraševal pristaš, katere kode ste odprte ali zaprte, ne? Brško ne, bolj odprte kot ne, ampak danes mi pač gremo, vtipkaš Chrome, vtipkaš Firefox, ne vem, te operaterje in imaš dostop praktično do vseh podatkov na spletu, ne? Ja, seveda, ne, se v bistvu, če nadaljujemo pol to zgodbo, pa mogoče potem ja. Podčrtamo tole izhodišče, kar ste ga podali. Pravzaprav iz te odprte kode pa delitve programske opreme pa teh inovacij, vedeti moramo potem tudi, da recimo komercialni produkti, operacijski sistemi, Microsoft, Apple tudi, ne? Ja. Kopirajo inovativne ideje iz odprte skupnosti. Ne? Se pravi, brško ne, ja. Brško ne, tudi danes, ne? Tudi na mobilnih telefonih recimo. Ne? Ker neke inovativne stvari vendarle nastajajo v teh omrežjih in potem pač to vzamajo, zapakirajo in potem izpeljajo iz tega nek produkt. Tako da danes je v bistvu razvoj sodoben programske opreme brez odprte kodne skupnosti pa principov, ki je se razvila, ne gre. Ne? Ni konkurenčen. Tudi Microsoft je ne na zadnjih letih popustil tem pritiskom in že zadnjih 7 let potem nekak po svojih kanalih te stvari drugače išče in se prilagaja, se je prisiljen prilagajati. Ne? To je recimo iz tega vedika, da sem pa zgubil nit, kar je bilo pa prejšnjo vprašanje. Da pravim, da je to takšen mejnik, ne? Ja, no, to pa je seveda, so te štiri revolucije, ne? Najprej smo pač izumili zapis v kamen, ja. Ne? Klinopis in tako naprej, potem pisava, potem tiskarski stroj in danes smo v tako imenovani digitalni dobi, informacijski dobi, oziroma prehajamo v tako imenovano kibernetsko dobo, ker pojavljajo se nove tehnologije, vsi gledalci so slišali, zdaj se že 2, 3, 4, 5 let govori o preboju umetne inteligence, o tem, kar se je zgodilo leta 2014, recimo v tem področju. Ne? In posebej zanimivo je gledati razvoj informacijskih tehnologij v neki luči prebojev novih revolucionarnih tehnologij. Ne? Če smo med letom, če se je splet izumil leta 1991 prav na Evropske organizacije za jedrske raziskave v Švici, tam so namreč postavili ta protokol za izmenjavo podatkov, razlog je bil v tem, da ne bi več disket in podobnih pomnilniških zapisov na kolesih med različnimi eksperimenti znanstveniki med sabo omrežili. Je bil tam Tim Berners-Lee, takrat na raziskovalni štipendiji in on je takrat v bistvu na nek način razmišljal o tem, da bi te stvari pa enoto. Takrat na CERN-u sicer tega niso prepoznali kot nekega strašno obetavnega projekta, ker pač ni bilo povezano z fiziko delcev in s temi fizikalnimi eksperimenti, pa vendarle so dali temu ideji, temu projektu HTML zapisa oziroma HTML standarda zeleno luč in v bistvu je potem Tim Berners-Lee to na CERN-u razvil. Potem se pa to selilo v ta V3C.org skupnost in je to v bistvu danes ta arhitektura, to je tudi eden izmed redkih izumov digitalnih tehnologij, ki je nastal na primer v Evropi. Ne? Vemo, internet kot infrastrukturo so izumili za DARPA, za ameriško vojsko, da sta se dva računalnika najprej povezala, pa prenesla neko sporočilo leta 1969 in tako naprej. Se pravi, elektronska pošta je bila pred spletom izum, to je samo ena storitev, ki teče preko interneta. Ne? Splet kot tak, ki ga danes poznamo, ki je pa glavna storitev, ki teče na te internetne infrastrukture, je pa bil izumljen v CERN-u. In seveda splet je potem naredil svojo vrstno revolucijo, o tem je škoda zgubljati besed, samo danes pogledamo v osnovne srednje šole pa vidimo, da je to prej že skoraj nevarnost kot priložnost danes postala, ker ga ne znamo uporabljati in to je gotovo ena velika ovira pri napredku civilizacije v splošnem, koliko ima pozitivnih stvari, ima tudi negativnih, tako kot vsaka tehnologija. Hočem reči, da je splet potem en čas pil vodo. Ne? Pol se je leta 2000 šele pojavil tisti dot-com fenomen, pa,
pa spletne storitve. No in med 2000 in 2010 so se pa pojavili Google že prej, ampak z novimi storitvami Google, z Google Mapsi, vse to, kar danes poznamo, do Facebooka, ampak še to je bilo recimo dve, tri taki preboje. Ne? Medtem, ko če pogledamo še zadnjih 10 let, od 2010 do 2020, smo pa videli internet strani, smo videli blockchain, pa Bitcoin, smo kriptovalute odkrili in zdaj umetno inteligenco. Se pravi, te neke nove tehnologije pravzaprav ne rabimo več 10 let, da nek balon novih tehnologij zraste, ki ga apliciramo v družbo, ampak to kar sproti nastaja. Ne? In zato je recimo toliko zanimivo, spremljati, kam te vse stvari vodijo. Jasno se pa to v prihodnosti povezuje z biologijo, z genetskim inženirikom, z vsem tem in tukaj so še neomajane možnosti, nevarnosti, priložnosti, ki nas čakajo. Ne? Včasih se sam sprašujem, če upam v tem svetu živeti, ki nas čaka čez 20-30 let ob tak hitri rastoči napredku znanosti, po drugi strani pa je to verjetno nekaj, kar je del vesolja samega in na kar ljudje kot bitja, ki smo radoželjna, radovedna, v bistvu ne moremo tega zaustaviti na nek način. Je pa seveda vedno to, kot tudi Snowden govori, ne, on primerja danes računalništvo z jedrsko tehnologijo. Enako kot je bila jedrska tehnologija takrat odkrita, se lahko uporablja za miroljubne namene. To, zaradi tega je tudi nastal CERN, recimo poslanstvo CERN-a, Evropske organizacije za jedrsko skladu s tem največjim hadronskim trkalnikom, je pravzaprav v tem, ker se je končala druga svetovna vojna, so prav v Švici, ki je bilo koliko toliko neutralno območje, potem rekli, znanost je v Evropi zelo nazadovala zaradi druge svetovne vojne, vemo ne, te stvari in potem so rekli nič, da bomo oplemenitili znanost, pa da bomo naredili znanost, bomo naredili ta inštitut CERN in so pač to poimenovali francoščino oziroma angleščino Evropska organizacija za jedrske raziskave, ampak glavni moto te organizacije je seveda znanost za mir. In vse, kar se raziskuje na CERN-u, se raziskuje za namene odkrivanja zakonitosti narave vesolja, za miroljubne in dobronamerne namene. To je recimo ta zgodba. Isto se pa zdaj nam dogaja z računalništvom splošnem. Ne? Mi ga lahko uporabljamo predvsem danes, ko govorimo o podatkih kot gorivo, ko govorimo o umetni inteligenci, ko govorimo o Big Brother fenomenih, ko vidimo, kaj so prinesla vse socialna mreža danes, vidimo v družbi s pojavom koronavirusa, z takimi in drugačnimi informacijami, z lažnimi informacijami in vse to. Snowden je to upozarjal že pred nekaj leti in tudi sam govori o tem, da je računalništvo kot jedrska tehnologija, se pravi, da se ga uporabiti v dobre namene, lahko pa je tudi zelo, zelo, zelo nevarno. Ne? Matej, rekli ste umetna inteligenca, ki od leta 2014 prihaja, ne? Čemu bi služila? Ne bova v tiste črno stran šla, ne? Kaj je pravzaprav to in koliko je pravzaprav tu v ozadju še tiste, bomo rekla, filozofske, etične vizije za boljši napredek, za boljšo družbo, bova rekla. Ja, treba je tu dve stvari za izpostaviti. Se pravi, najprej umetna inteligenca, kaj to sploh je. Ne? Zdaj, umetna inteligenca ni stara samo 6, 7, 8 let, ko opažamo tudi v medijih ves ta pompozni, rečemo temu, pomp okrog tega, ampak je to pač veda, ki ima svojih 50 let. Ne? Težava je bila v tem, oziroma težava. Algoritmi, ki jih danes poganjajo umetno inteligenco, so nastali tudi pred 50 leti. Ne? Se pravi, ta posnemanje nevronov v človeških možganih so nastale leta 50, 60 in tako naprej. Ampak vendar, kaj se je dogajalo? Dogajalo se je, da takrat, da pač s temi preprostimi nevronskimi mrežami, ki so pač imele določeno število teh nevronov, določeno število teh ravni nevronov, so recimo 90. leta bili sposobni narediti program, ki se je naučil prepoznavati tvojo rokopis, 25 črk. Ne? In takrat to je bil maksimum teh algoritmov. Hkrati so se pa neki drugi algoritmi matematični na področju prepoznavanja objekta računalniškega vida, na področju, če želite, akustike, pa filtrov v glasbi in drugih stvari ustvarjali, ki so imeli čisto neko svoje področje in ti matematični
drugi modeli so nastali tako imenovanem strojnem učenju in ta umetna inteligenca pa te algoritmi so padli v neko zimo, v nek zaton. In seveda je večji poudarek skupnosti potem bil na teh drugih algoritmih, ki so pa dosegali tudi zavidljive rezultate, različni odločitveni modeli, odločitvena drevesa, podporni vektori, kaj jaz vem, polne teh nekih metod. Vse te metode se uporabljajo pa zato, ker danes mi dva sprašujemo, kje mi vidimo umetno inteligenco. Ne? Jasno, največ smo jo občutili tudi že pred 15 leti ali pa več, pa mogoče ne v tak veliki meri. Ne? Pri nakupovanju na spletu, priporoča Amazon, to, kar dela Google, ko filtrira spam, to, kar dela, vse to je učenje na vzorcih podatkov. Ne? Ampak nekaj zanimivega se je dogajalo, te stvari so pač dosegle neko svojo raven razvoja, neko svojo zrelost uporabe na določenih stopnjah, ampak še vedno so pa bili izzivi, recimo zelo zahtevni algoritmi so bili prepoznavanje obrazov pred 15 leti je bila strašno znanstvena fantastika. Ne? Dokler se pa ni začelo nekaj zanimivega dogajati, to pa je bilo to, da se je pa tudi računalništvo, pa mikroprocesori, pa ves hardware s pojavom mobilnega telefona za zmanjšanje mikroprocesore, vse to je šlo blazno hitro naprej. No in kar se zgodi je to, da se pojavi tudi te igre, pa 3D grafika in blazno dobre te animacije, zato rabimo veliko računsko moč, grafične kartice so šle v nebo za svojo procesorsko močjo in potem so se leta 12 spomnili, da bi pa mogoče ta skupnost prepoznavanja objektov, computer vision se drugače imenuje, so v Torontu študentje naredili za doktorsko tekmovanje raziskovalno aplikacijo na grafični kartici, ki pa je računala prav to umetno inteligenco na nevronski mreži, prepoznavanje objektov na slikah. In potem, ko so oni primerjali z ostalimi algoritmi, s friziranimi to stvar, ker je bila tako velika moč na grafični kartici, imeli pa so naenkrat tudi ogromno podatkov, vemo, splet narašča eksponentno, to se niti ne da opisati. Ne. Se je zgodilo to, da je tisto premagalo vse ostale algoritme za 10-20% in od tistega leta naprej se je skupnost usmerila samo še na to. Ne. In pridemo do tako imenovanih globokih nevronskih mrež, globokih pa zato, ker naenkrat imamo ogromno računalniško moč, naenkrat imamo ogromne količine podatkov. Ampak, teoretična zasnova algoritmov, seveda z nekaterimi izboljšavami, pa sega 30, 40, 50 let nazaj. Ne? In pridemo do fenomena, ko smo vsi bili rahlo zbegani tudi sam in nismo mogli verjeti, da pač naenkrat začneš prepoznavati obraze na slikah, na Facebooku, vse to poganjajo ti algoritmi. Ne? In to je bil nek preboj, kjer se pa seveda začnejo etična vprašanja o uporabi umetne inteligence. Ne? Predvsem z vidika teh podatkov. Ne? Če vidimo, danes tekmujeta med tem Kitajska pa ZDA. ZDA kot inovator, Kitajska kot sledilec, ampak Kitajci imajo eno ogromno prednost. Oni so preskočili uporabo mobilnih računalnikov. Oni so šli iz osebnega računalnika kar direkt na telefone. In imajo eno sam, mi v Evropi, v zahodnem svetu poznamo več aplikacij za socialna mreža, od Twitterja, Facebooka, do nakupovalnih aplikacij, karkoli želimo. Kitajci uporabljajo eno samo aplikacijo, ki se imenuje WeChat. Prek tistega počnejo vse, kar mi počnemo z 10-15 aplikacijami. Seveda, to za sabo prinaša to, da imajo tam eno goro podatkov, ki jo brez nekih razmislekov z veseljem obdelujejo in prihajamo po ta ekstrem Kitajske, ki zaradi tega trenutno vodi v nekih stvareh, seveda so pa tu prihajamo pa do te kontrole, do zasebnosti podatkov, do varnosti podatkov, do stvari, ki so danes... Zlorab, recimo. Zlorab, do stvari, ki so danes izjemno kočljivega pomena, vidimo, kako to vpliva vse na sodobno družbo in vidimo v bistvu, kako ta prostor teh podatkov naenkrat ni več v javni domeni držav, ampak v domeni nekih večjih korporacij in začne se to, kar pač opažamo. Ne? Da to ena rabba it, hočem povedati, da so tu neke zelo, zelo pomembne stvari, ki jih mora tudi pravo, etika, zahodna družba, civilizacija na nek način postavljati. No in to se tudi dogaja, tudi Evropska komisija ima na to temo, zdaj pod predsedovanjem Slovenije Evropskemu svetu, je bila prva taka odmevna konferenca pravna etika uporabe umetne inteligence in tukaj Evropa išče neko svojo pozicijo kot tista zrela družba, ki bi tehnologija na nek način upravljala, ne, in zato se moramo brez vsi prizadevati, kajti
verjetno toliko, koliko lahko govorimo o pozitivnih učinkih teh sodobnih tehnologij, lahko govorimo tudi o izrazitih negativnih učinkih. Če samo rečemo odvisnost od zaslonov, pa smo tukaj recimo naredili piko. Recimo, pogovarjali smo se neki dan, recimo, bi rekel, za mene mogoče zelo rabo, greš v trgovino, te nekdo pokliče, se oglasiš, takoj si seveda nekje v nekem krogu, ne, in stojiš pred neko polico, ne. Hitro za tiste, mogoče v pol ure dobiš z tiste police reklame, ne, ali pa kaj kupiti. Recimo, da stojim pred regalom z misli, pa se odločam ali pa telefoniram, naenkrat potem dobim, ta je tako dober, ta je tako dober, ne, zato ker sem stal, ker sem premišljeval, mogoče kaj bi vzel, ne vem, ne. To je že rahla zloraba, kaj ne? Ja, mislim, mi podatke puščamo v tem digitalnem svetu, ja, svoje prstne otise in se tega sploh ne zavedamo, ja, vse povsod. Ne? In zelo pomemben del vzgoja in izobraževanja od vrtca dalje naprej je, da se naučimo zavedati posledic teh podatkov. To lahko opazujemo zdaj z vsemi temi pojavi, namreč, ko nekdo nekaj objavi na Facebooku, je podobno, kot da si pred dvorano ljudi in javno nastopaš. Ampak tega nas seveda noben ni priučil, to se pojavilo znotraj tudi mojega študija, če želite, jaz sem doktoriral leta 2006, to je bilo še pred Facebookom, pred vsemi temi stvarmi, o katerih smo se pogovarjala, pa je recimo nastopilo kar tak. Ne? In take stvari se dogajajo in seveda to je treba zelo hitro tudi na nek način premišljeno začeti izobraževati, predvsem o nevarnostih teh zadev, zaradi tega, ker nas to potem resnično lahko stane velikih težav v resničnem življenju. Ne. Mene bolj zanima to, ker ma se vrnila zdaj nazaj, ne, na CERN, ne, to smo včasih brali zgodbe, ne, takšne in drugačne, recimo, ne, gre za tako največji laboratorij, sploh laboratorijski inštitut, ne vem koliko je zaposlenih. Vi imate izkušnje, imate, vi ste bili tam zaposleni, ravno na temo umetne inteligence, ne, in ta trkalnik, ne, ki sega tudi v drugo državo, ne, pod zemljo, ne, ne vem, mislim, da Švica, Francija ali kaj. To je zgodba verjetno, ki jo doživiš in za nas smrtnike, navadne ljudi, jaz bi si to želel gledati, se me ne bodo spustili notri, absolutno ne, ampak verjetno se dogajajo tam stvari, kar se tiče znanstvene fizike in vsega ostalega, na meji, ne, tam se določene stvari šele spoznavajo, ne, posebno trkalnik, to je bilo veliko govora o teh energijah in tega, o tem, ne. Ja, govora je bilo takrat, ko sem bil jaz tam o tem, da zdaj bo pa pod Ženevo črna luknja, ja, in bo celi, ja, planet, ja, ne, in potem smo mi dobili od Rolfa Hoyera pa od Public Outreach oddelka, da vse znanstvenike na CERN-u lepo prosijo, da te stvari v javnosti zelo lepo pojasnijo, da ni nobenih nevarnosti, da bi kakorkoli nastale črne lukne, kajti trki kozmičnih žarkov v stratosferi so za nekaj magnitud večji, kot je trk, ki je sicer kontroliran znotraj LHC-a. Ne? Tega trkalnika, ki ima štiri točke, na katerih trka med sabo protone, ne, in pri tem nastajajo neogromne energije. No in to so nas prav lepo nagovarjali več tednov, ker se je o tem razpisalo po vseh možnih časopisih in medijih in tako naprej in tako dalje. V glavnem, to, kar se danes dogaja, lahko tudi malo s tem obdobjem v CERN-u primerjam. Ne. O CERN-u se je govorilo o marsi kakih takih teorijah zarote, ja, pa ne vem česarkoli, ne, na koncu koncu je pa tam bila ena čista miroljubna znanost z neko zgodovino, kjer se je podpisal sporazum med Gorbačovom in Reganom v tisti znameniti restauraciji, ena o jedrski razorožitvi in podobne stvari, ne, kjer je presežek tako gradbenega delovanja, temu rečemo, ta 27 km dolg tunel, kjer so med drugim morali zamrzniti reko, da so lahko postavili te kaverne in tako dalje. Gre za krog, ne? Gre za krog, ne? Gre za krog, ja. V primeru 27 km, po katerem pač krožijo protoni. Ne. S kakšno hitrostjo? S hitrostjo 99,96 svetlobne hitrosti. To je nepomljivo za nas. Ja, to mislim,
Tukaj se pač dogaja ena čudovita stvar, jaz to lahko zelo poenostavim, ker sem bil precej dolgo časa tam, da sem s temi fiziki te zadeve razjasnil, ker če to tako govoriš, samo 14 dni si tako ne predstavljaš, za kaj se gre, ampak dejansko se gre za eno zelo preprosto stvar, ki jo je Albert Einstein postavil na mizo in se imenuje ta znamenita enačba, energija je masa krat svetlobna hitrost na kvadrat. In v bistvu, kar se dogaja, zakaj trkalniki sploh so nastali, ker LHC je samo eden izmed trkalnikov, ja. Teh trkalnikov je bilo več, Tevatron je bil tisti, ki je bil v Ameriki, predtem je Amerika gradila Super Collider, ki bi ne bil 100 km, 80 km veliki trkalnik, ampak so potem v Senatu ostavili to, ker so rekli, da rabijo to za fiziko delce in potem je Evropa tudi tukaj, ena izmed redkih področij, ki je pač prehitela Združene države Amerike in danes tudi vodi in potem tudi Amerika konstruktivno v temu eksperimentu zraven stopila in danes so na črti potrjeni, da se bo v okrogljici Ženeve iz tega 27-kilometrskega obroča gradil 80-kilometrski obroč, še večji trkalnik za še večje odkrivanja stvari, ker smo, kaj te odkrili smo danes pri fiziki delcev so prišli do tega, da enostavno ne morejo z LHC-om, še niso pojasnili, odkrili so Higgsov bozon, ta božji delec smo odkrili leta 2012, ki je fantastično pojasnil 50 let, 40 let dolgo teorijo o tem, zakaj imajo osnovni delci maso. Do takrat ni bilo pojasnjeno in takrat je Peter Higgs, Engelbrot sta takrat postavila tezo, da obstaja neko Higgsovo polje v vesolju in skozi to Higgsovo polje vsi osnovni delci potujejo in potem tisti, ki interirajo s tem Higgsovim poljem bolj močno, imajo večjo maso, tisti, ki ne interirajo sploh, pa nimajo mase, to je recimo fotoni. In potem CERN fantastično razložijo, recimo tak primer, fiziki radi te primere dajajo, da če ste vi en osnovni delec, recimo elektron ali kolikoli, nekdo pa je foton, ki je brez mase, je Higgsovo polje pravzaprav neka polna dvorana ljudi in zdaj, ko pride recimo znana osebnost v to polno dvorano ljudi, se bodo novinari pa kamere odkoli njega nagnetli in se bo zelo težko gibal skozi to stvar in ta delec seveda interira z Higgsovim poljem in zato ima maso in teže gre skozi. Če pa pridem tja sam kot neki nepoznan z imenom pa priimkom, me noben ne bo nič vprašal, pa se bom čez tisto množico brez težave premikal. Ne? In to je recimo ta božji delec v grobem, zakaj je bil trkalnik narejen. No, ampak da končam to misel, pa pol, ja. Lahko gremo naprej. No, dogaja se pač ena stvar, če hočemo odkrivati delce, delce nastajajo po tej enačbi iz energije. In težje delce hočem dobiti, to je en taki hokus pokus čarovniški klobuk, no, dam ogromno energije in potem gledam, hop, kaj pride ven. In potem tisto zlagam po nekih fizikalnih modelih, da pridem do neke razlage, sestave, narave, snovi. In zdaj seveda, ta Higgsov delec je imel tako veliko maso, da ga niso z nobenim drugim trkalnikom morali odkriti, so mogli ta veliki trkalnik zgraditi. In zato je velikost. Zato je velikost pomena, ker večji je trkalnik, večja je energija. Večjo energijo stisnemo na majhen prostor, potem dobimo težje delce. No in ta trkalnik je omogočal zdaj to, da se je po tej teoriji pojavil Higgsov bozon. Ne? In ta Higgsov bozon sta dva neodvisna eksperimenta potrdila, CMS pa Atlas. In to je ta fantastični eksperiment, ki pa seveda je največji laboratorij na svetu, ki ima tudi enega izmed največjih znanstvenih računalniških centrov na svetu, za katerega računanje celi planet računa za porazdeljeno grid tehnologijo, kjer je nastal splet in tako naprej in tako dalje. Malo še zarotniški, vseeno, precerno. To je ogromna energija, ki se sprošča, bojda, jaz nisem tako poučen. Kako se ta energija da hraniti v koristne namene, izkoristiti, ali pa jo lahko nekdo morda celo tudi zlorabi? Zdaj, ta energija, ki nastaja, ko se trkalnik, no moramo vedeti, trkalnik, jaz sem pač na trkalniku, kar je bila moja naloga na trkalniku. Na trkalniku je treba ga najprej ohladiti. To je najhladnejši prostor v vesolju. Trkalnik je hladnejši, kot je povprečna temperatura vesolja, ker je ohlajen, ta cev, po kateri potujejo protoni, so ohlajeni na minus 272 pa še nekaj stopinj Celzija, da 0,4 ali 3 stopinje, ne me tu za besedo držati, pa je višja temperatura v vesolju. Zakaj so to tako ohladili? To ohladijo zaradi tega, ker rabijo superprovodnost. Zakaj rabijo superprovodnost? Superprovodnost rabijo, da proton, ki ima električni naboj, v magnetnem polju lahko
naredi krivuljo, da gre v krog. In zdaj, če bi to gradili za navadnimi bakrenimi magneti, elektromagneti, potem bi se seveda baker bi mogel biti premera, kaj jaz vem, par deset metrov, hkrati pa bi bila tako velika energija, da bi se sploh baker stopil, sploh takega magneta ni mogoče narediti. Zato moraš imeti super prevodnik namesto tega. Super prevodnik je pa pol dosti tanjši, tako približno zgleda. Jaz ga tudi sem dobil v poklon en delček, pa se ga vozim v avto, te žice. Za super prevodnostjo lahko dosežeš to, da dobiš to veliko magnetno polje 8 tesla, po katerem potem delec zaokroži in lahko pač gre v tem velikem trkalniku. Zdaj, da pa ti dobiš super prevodnost, pa rabiš temperaturo za ta najobjem titanium element, v katerem je ta glavni super prevodnik celega magneta, rabiš pa ogromno energijo. In to energijo dobiš iz jedrske elektrarne v Franciji, ja? In potem, ko to ohladiš kot en hladilnik na to stvar, več ni prevodnosti in dobiš to močno elektromagnetno polje in trkalnik lahko zaženeš in poganjaš protone z svetlobno hitrostjo, potem pa jih križaš na kretnicah in potem trčijo na štirih eksperimentih. En eksperiment je v bistvu, dva eksperimenta so za trk bila narejena za odkrivanje Higgsovega bozona, tega čarobnega božjega delca. Medtem ko sta dva druga eksperimenta, eden je za odkrivanje začetka prasevane vesolja, tako imenovani Big Bang eksperiment oziroma ALICE. Veliki pok. Tam pol tem na koncu, ko grejo vsi protoni skozi, rečejo tak, zdaj pa je dovolj, zdaj pa gre zadnja runda in zadnja runda pa gre na ALICE eksperiment, ampak tam trkajo pa ne protone vodikove, ampak svinčeva jadra. Zato, ker jih želijo tako močno trčiti, da potem iz tistih svinčevih jeder opazujejo, kaj se dogaja z močno jedrsko silo in ta eksperiment je potem posebej za to bil zasnovan. Pol pa še je za opazovanje lepega kvarka en eksperiment LHCB Beauty, zato ima tisti B. LHC pomeni Large Hadron Collider, se pravi veliki hadronski trkalnik, hadron pomeni pač proton. Matej, zdaj ob koncu tega šalo, bolj kot zares, če ste delali na hlajenju te zadeve, ne, ko mi bo gagnil zmrzovalnika pa hladilnik stoklič. Ja, tam v celu se je nahajalo 90 ton tekočega helija, vedno v cisternah okrog vseh vodov, to vedno je bilo na zalogi. Tudi, če si htel v tunel, recimo prit, mene so tudi povabili v predor, sem si ga lahko pogledal, celo po njem sem lahko hodil, ampak sem mogel narediti par izpitov, da sem dobil dovolenje, da sem lahko šel v not in tako naprej. Tako da to je trajalo en čas izobraževanja, 3-4 mesece, da sem imel vse tista dovolenja in jih mislim, da jih je bilo 10-12 kljukic, si mogel narediti pa testov, pa zagovorov. Pol smo imeli varnostna visoko elektroenergetska usposabljena tudi tam, ne, zaradi teh vseh velikih stvari, to pač ni hec. In tudi nesreča se je zgodila v CERNu, ko so ga prvi zagnali, če se spomnite, leta 2008 so ga zagnali, potem pa je 2009, mislim, da tako, zdaj mogoče semletnice, je pa bilo to, ko je bila močna eksplozija. Ne? In zdaj presma močna eksplozija pa nastala zaradi tega, ker je prišlo do preboja te energije ravno, ki je v trkalniku, ko trkalnik deluje. In tam not je pa za en jumbo jet letalo s polno hitrostjo energije, ko trkalnik deluje. Ne? In če tisto nekontrolirano seveda izpade, potem lahko pride do take nesreče, kot je prišlo takrat, ker je 50 magnetov od 1232 magnetov teh velikih pravzaprav bilo poškodovanih. Meni so moji sodelavci takrat na CERNu govorili, kaka nepozabna dogodivščina, žalost in vse skupaj je bilo, ko so prvič šli v tunel, pogledati, kaj se je zgodilo, kaka velika nesreča je to bilo, kak je kaos. Ker to so težke, en magnet ima 30 ton. Ne? En sam, pa ne smejo ga premakniti za več kot 2 ali 5 cm, ko ga prevaže horizontalno ali vertikalno. Ne? In to, da ga spravijo sploh v sam tunel, je izziv v svoje vrste. Ne? Da ne govorimo o tem, glavno, sami presečki. Ne? Tako da ja, jaz sem bil tam izbran na področje podatkovne analitike v tem oddelku za glih ravno na energiji, ne? Za nadzor energije v trkalniku. In v bistvu potekale so stvari tam na tak način,
da so na vsakem magnetu, teh magnetov je, so, kot sem rekel, 1232, ampak potem še pa en kup drugih magnetov, malih zraven, ki te stvari poganjajo. In tam elektrotehniki pravzaprav merijo vsak signal, da vse 100% brezhibno deluje. Zdaj, niso pa oni na tem področju razvijali nobene programske opreme, ker so samo enkrat tekalnik zagnali, a imeli so ene kupe podatkov, signalov in tak tam. In jaz sem tam raziskoval, v bistvu deloval na tem, da sem jim tiste signale med sabo malo primerjal. In verjetno moj največji uspeh pri tem je bil, ko se je zgodila pri drugem zagonu nek zaplet na neki diodi v trkalniku in potem pride k meni pa pravijo, joj, jaz sem bil v tistim rednem tedenskem sestanku, diskutirajo, kaj bomo naredili, trkalnik stoji nepredvideno, zdaj pa vi morate vedeti, da ena minuta nepredvidenega zastoja trkalnika stane okrog 300 000 evrov. Minuta. To je nepredstavljive, so to dimenzije sploh, da ne skupljamo besed. No in potem so imeli pa en signal, pa so rekli, joj, tu imamo nek pik oziroma nek tale pojav, neka anomalija je bila in so hteli vedeti, če se je ta anomalija že pojavila. In so vedeti, s tistim, kar so oni tam imeli, niso mogli tega sploh pregledati, ker je bilo nemogoče to vse pregledati. No, sam pa sem toliko naštudiral tiste njegove podatkovne zbirke pa baze, da sem takrat že v modelu nekaj sem pa tja premikal. Čeprav je to bilo zelo razvojno, začetno in tak naprej. Ampak pol pa se pravi tam en sodelavec, ki je bil med drugim tudi izumitelj oziroma je bil odkritelj zgornega kvarka na Tevatronu, zelo ponosen, da sem takimi ljudmi lahko skup delal, in pravi, pa vse imamo tu enega, ki te stvari dela, kaj če bi on malo pogledal, ne? Pa meni pravi ta moj mentor, ja, te pa mogoče pa res, če kaj sem da narediti. In jaz vem, da sem se pol vzel celo popovdne in sem tiste stvari sistematično s temi mojimi gradniki, ki sem si jih postavil v enih 8 mesecih, analiziral, ker to se je dogajalo nekje meseca maja, jaz sem začel tam septembra. Ne? In potem to zložim in grem skozi. In to sem enih 5-10krat sem to stestiral, še do pozno noč sem to delal, pa sem naredil pol 3 PowerPoint predstavitve, pa jim argumentiral, da pač tega ni, nemogoče, da to se je pojavilo. In pol jim to dam, pol je bila tisti sestanek, pol so bili vsi zelo veseli, nišče nič ni sicer komentiral, ampak naslednji dan je že trkalnik naprej deloval, oziroma so postopki tekli dalje, ker se je šlo za nek poseg, ki ga niso vedeli, ali ga naj naredijo, ali ne, in je bilo odvisno od tistega. Ja, ne. Analize, ne? Tako. Malo sem kot vsak Slovenec fauš, ne, da nisem tudi sam tega kdaj, ali pa ne bom nikoli videl, ampak Matej, pustiva to. No, vse, CERN je odprt za javnost. Ja, vem. Vsak se ga lahko gleda, sicer je naval večji, kot je, poprašanje je večno, kot je možnost ponudbe, ampak ne glede na to, mi smo zdaj tudi vstopili v to institucijo, jaz sem tudi pomagal pri tem vstopu Slovenije v Evropsko organizacijo, in potem je tudi Evropska organizacija povabila, zanimivo, Evropska organizacija, ne slovenska država, na to slavnostno prireditev, ker nas je bilo 10 Slovencev, ki smo bili tam, sam edini iz tehnološkega oddelka, pa 9 kolegov iz fizike. Rekli ste, Matej, še tam ste se morali učiti, kljub temu, kaj imate takšno izobrazbo. Za konec, res na hitro, pravzaprav vse to, ali pa v osnove, bova rekla, se da naučiti v Mariboru na Alma Mater. Tam imate tudi verjetno oddelek oziroma ki poučujete tudi vi kot izreden profesor in morda reklama za mlade, to, kar je danes zelo zanimljivo. Ja, namreč, jaz sem se pol vrnil iz te evropske organizacije in dobil zelo lepo priložnost, za katero sem danes zelo hvaležen pri profesor Ludviku Toplaku, da postavim programe informacijskih tehnologij pri njih iz začetka. In tako se je to začela ta zgodba, mislim, da konec leta 2017, in danes imamo vpisanih 30 študentov, ta vpis tudi na Marase. Imamo akreditiranje obe stopnje, tako prvo bolonsko stopnjo, kot tudi drugo bolonsko stopnjo, kjer učimo vse te stvari, ki smo se jih midva pogovarjala. Res je, da je to zasebni zavod, da to ni javna univerza, ampak bil sem, ko sem se vrnil iz Švice, sem tudi iskal službo bliže svojemu delovnemu kraju, pa sem vprašal na univerzi v Mariboru. In takrat niso imeli za mene prostora oziroma so mi ponudili zelo eno tako minimalno zaposlitev,
s katero sem se jaz na začetku celo strinjal, ker sem želel vzpostaviti neko sodelovanje z Evropsko organizacijo po Univerzi v Mariboru, ampak se je potem izkazalo, da pravzaprav za to ni bilo posluha, bili so neke druge prioritete in jaz sam pravzaprav do nekega resnega pogovora z dekanom takrat o tem, kakšna bi lahko moja vloga, nisem prišel. Mi je pa profesor Toplak ponudil, pa je rekel, gle, mi tega nimamo, to so perspektivni poklici in tako smo zasnovali dva programa, danes tretji doktorska stopnja je pa v akreditaciji in ti programi so seveda pa zgrajeni okrog teh mojih izkušenj, okrog spleta in smo rekli, mi izobražujemo splet, tudi ga izobražujemo večinoma online, tako da je prilagojen študentu, profesorja v 6-7, koliko nas je, ena mala drobna četica, ki je predvsem iz podjetništva in industrije, tako da študente potem tudi potapljamo vsako leto v realno okolje in pač imamo nek malo bolj osvežen, temu rečemo, študij informacijskih tehnologij, kot je to na nekih sicer dobrih programih javnih univerz, ki pa so polne po eni strani, po drugi strani pa vemo, v tem COVID-u se je ta potreba po digitalizaciji toliko povečala, da bi lahko zdaj še eno oddajo imela pa govorila o trajnostnem razvoju digitalizacije, zelenih tehnologijah, vplivih na okolje in tako naprej in tako dalje, čemu se tudi mi na Alma Mater Evropeja sledimo in prilagajamo. Mogoče pa še bo kdaj priložnost. Čestitke za seveda vse dosežke, ki ste dosegli, pohvala pa za to, ker običajno iz Slovenije možgani gredo nekam ven v tujino, pa se ne vračajo, vi ste se vrnili, prinesli znanje, praktično znanje, izkušnje, tudi iz CERN-a. In to se mi zdi, Matej, kot radi rečemo, prleki klobuk dol, ne, pred takšnim človekom. Ne. Ja, to je pač mogoče res v tem primeru bolj izjema kot pravilo pri nas, žal, ker pač smo premalo odprti, bi jaz rekel, v visokošolskem znanstvenem prostoru. Jaz sem sam bil na javni univerzi, pa sem na zasebni, imam različne izkušnje in ko iz nekih drugih plati gledam na to, kako država dela z mladimi, pa da recimo po eni strani vpisuje 6000 študentov na internacionalizacijo, ker smo po OECD lestvici bili na dnu, pa jim daje štipendije, medtem ko pa naši študenti recimo ne morejo slovenski priti do štipendij, pa sploh ni koncesij v tem zahodnem delu, pa da ne govorimo o Pomurju, kjer je pomanjkanje znanja in v bistvu politika temu ne prisluhne. Je to za nekoga, ki v svetu vidi, kako stvari so, precej nenavadno, da dajmo rekel boleče, ampak na koncu tako imamo, kako si naredimo. Naredimo si pač, do sem smo prišli, zdaj pa lahko vidimo samo, kako lahko gremo dalje. Dobro je, da imate zdaj v Prekmurju tudi predstavnika v znanosti, sekretarja za znanost, ampak mogoče to še ni dovolj. Pa kdaj drugič morda o tej temi. Matej, hvala za obisk v našem studiu. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala za vašo pozornost. Meni je minilo izredno hitro, ker je to tema seveda, ki predvsem se dotiče mladih, tudi no, ne bom rekel morda nekoliko starejši. Prepričan sem, da ste izvedeli veliko novega, predvsem zanimivega in da boste tudi v naslednjih klepetalnicah, oddajah s tem naslovom z nami. Bodite zdravi, srečno do prihodnjič.